Prva postna nedelja je vse do zadnje liturgične reforme imela lepo latinsko ime, in sicer Invocabit, po vstopnem spevu iz psalma, ki se takole glasi: Klical me bo, govori Gospod Bog, klical me bo in jaz ga bom uslišal. Glavna misel tega psalma je globoko zaupanje v Boga, globoka vera in globoko zaupanje v Boga. Tako najdemo to v psalterju samo še v 46. psalmu. Tako govori Gospod Bog: ko me bo verni molivec klical, ga bom uslišal. Zagotovilo uslišanja, kako je to važno v letu vere. Postni čas 40-dnevne duhovne vaje. Ta ali oni sklene v začetku posta 40 dni brez kajenja ali pa vsaj ena cigareta manj. Drugi sklene 40 dni v velikem postu eno skodelico kave manj. Tretji pa je nagnjen recimo k besedičenju, eno besedo manj na dan. Drugi, ki je nagnjen k lenuharjenju, poležavanju, da zjutraj, ko se postelji prebudi, poležava naprej, pa sklene v začetku posta: takoj, ko se zbudim, bom vstal. Rana ura, zlata ura. In je hoja za Kristusom, to je zlata knjiga, ki je takoj lahko rečemo za svetim pismom, reč zlata knjiga. Hoja za Kristusom takole pravi: ko bi vsako leto le eno napako iztrebili, bi bili kmalo popolni. In katekizem katoliške cerkve, ki ga zelo priporoča v letu vere papež Benedikt XVI, in katekizem katoliške vere pravi: z majhnim premagovanjem si pridobimo krepost za večja premagovanja. Krepost je namreč trajno in trdno razpoloženje delati dobro. Štiri glavne kreposti, vemo iz katekizma, so razumnost, pravičnost, srčnost, zmernost. Leto vere. Ne morem verovati, ne da bi me nosila vera drugih, tako pravi, zanimivo, zelo lepo pravi katekizem katoliške cerkve iz leta 1983 naprej. Ne morem jaz verovati, ne da bi me nosila vera drugih. In s svojo vero tudi jaz prispevam k mojemu vere, veri drugih. Poznamo apostolsko veroizpoved, obrazec, ki ima 12 členov, kakor je 12 apostolov. Poznamo nikejsko-carigrajsko veroizpoved, mašno veroizpoved. Tudi v stari zavezi, dobro pazimo, tudi v stari zavezi so poznali veroizpovedi. In eno izmed teh veroizpovedih je tudi v današnjem prvem berilu. Po dolgem 40-letnem potovanju po puščavi so Izraelci končno prispeli v obljubljeno deželo.
opajili so pasko veliko noč. Mana je prenehala in jedli so od predevkov držele. In verni Izraelec je takrat izpovedal svojo vero takole. Svojo osebno vero je izpovedal takole. Bog, moj Bog, ti si me rešil nevarnosti nomadskega življenja, kajti moj oče je bil blodeč Aramejec. Gospod, moj Bog, ti si me rešil egiptovske sužnosti. Gospod, moj Bog, dal si mi deželo, v kateri teče mleko in med. Peta Mojzesova knjiga, 26. poglavje. In ko je Izraelec izgovarjal svojo veroizpoved, svojo osebno vero, je prinesel pred oltar koš poln prvin, predelkov. In je to daroval Bogu. Svojo veroizpoved je sklenil takole. In zdaj, glej, Gospod Bog, prinašam prvine sadov zemlje, zemlje, ki si mi jo dal ti, Gospod Bog. Verni Izraelec je znal to svojo veroizpoved na pamet, ali znamo mi odmoliti apostolsko veroizpoved? Redni molivci svetega rožnega venca znajo, ker z njo začenjajo molitev svetega rožnega venca. Včasih, ko sem bil na Birmi, v kakej župniji, sem pred pridigo rekel, sedaj pa naj vstanejo botri, birmanski botri, samo botri, da bom skupaj z njimi jaz odmolil apostolsko vero. Zakaj? Zato, da ne bi prišli na nikejsko, carigrajsko veroizpoved. In vam rečem, da so moški, birman, botri lepo skupaj z menoj odmolili apostolsko vero, s katero to vero bodo spremljali tudi svoje birmance. V dokumentu slovenskih škofov za leto vere z naslovom Pridite in poglejte, beremo tole. Osebna vera, ponavljam, osebna vera je Božji dar. Osebna vera pomeni osebno srečati se z Jezusom Kristusom in v resnici spoznavati Jezusa Kristusa kot živo osebo. Krščanska vera ni samo to, da verujemo, kar nam je Bog razodel in kar nam Sveta Cerkev zapoveduje verovati, ni samo to, ampak je živ odnos z Jezusom Kristusom. Živ odnos, srečanje z Bogom in njegovim sinom. Osebna vera. Če nimamo osebne vere, zanemarjamo občestvo. In katekizem katoliške cerkve pravi, vera ni osamljeno dejanje. Nihče ne more verovati sam, kakor nihče ne more živeti sam. Verujoči je prejel vero od drugega, zato jo mora predati naprej tudi drugemu. Zgled vere. Sveti Ignacij Antiohijski, škof in mučenec, je zgled globoke vere, goduje v začetku februarja. To odseva iz njegovega pisma, ki ga je ta Ignacij Antiohijski, škof mučenec, pisal svojim rimskim vernikom. Takole pravi, rad umrjem za Boga, kot mučenec. Pustite me, da bom hrana zverem, po katerih lahko pridem k Bogu. Zrno Božje sem, pšenica Božja sem in zobje zveri naj me zmeljajo, da bom čist kruh Kristusov. Njegova osebna vera
Vera sveta Ignacija Antiohijskega je vplivala ne samo na rimske vernike v drugem stoletju, ampak tudi danes, nam, ki živimo v 21. stoletju po Kristusu. Sveti Ignacij, škof in mučenec. Pa naj končamo res z dejanjem vere, kot sem povedal že pri prvi pridigi na četrto nedeljo med letom. Škof Slomšek, pa že pred njim, v času Slomška so morali duhovniki po pridigi s prižnice zmoliti za verniki vero apostolsko, 6 resnic, 7 zakramentov in tudi dejanje vere, ki se takole glasi. Verujem v tebe, pravi trojedini Bog, Oče, Sin in Sveti Duh, ki si vse ustvaril, ki vse ohranjaš in vladaš, ki dobro plačuješ in hudo kaznuješ. Verujem, da se je Božji Sin učlovečil, da nas je s svojo smrtjo na križu odrešil in da nas Sveti Duh s svojo milostjo posvečuje. Verujem in trdim vse, kar si ti, o Bog, razodel, ter nam po svoji Sveti Cerkvi zapoveduješ verovati. Vse to verujem, ker si ti, Bog, sam na sebi resnica in torej ne moreš goljufati, ne moreš varati in ne varan biti. V tej veri hočem živeti in umreti in če večkrat obudim to dejanje vere, pridem tudi do osebne vere, do osebni odnos, do Jezusa Kristusa. Amen.